Živijo, sem Maja Mesojedec iz Ljubljane, Slovenije in pri projektu My Story sodelujem kot zbiralka zgodb. Živijo, jaz sem Veronika Hanna Grubič iz Ljubljane, Slovenije in pri projektu My Story sodelujem kot zbiralka zgodb. Živijo, moje ime je Rok Arih, študiram kulturologijo in sem pobiralec zgodb pri projektu My Story. Živijo, jaz sem Eva in sem študentka umetnostne zgodovine in sociologije kulture in sem pobiralka zgodb za projekt My Story. Tekom svojega študija sem se usmerila na področje skupnostne skrbi. To je delo z ljudmi s posebnimi potrebami in delo s starejšimi. Študiram na fakulteti za računalništvo in informatiko, kjer sem usmerjena v programsko opremo. V projektu me je povabila Alenka Ogrin, se poznamo še iz časov, ko je bila v KUD-u in delala na Šili, kjer sem dolga leta delala tudi jaz in igrala še v gimnaziji. Prav zato, ker rada delam s starejšimi, sem tekom svojega študija delala prakso v domu starejših občanov in v društvu Senior. V projektu My Story pa sem zadolžena za socialni dialog s pripovedovalci zgodb. Pri projektu My Story sodelujem kot snemalka in urejevalka zgodb. Ene najprej sicer, ne strah, ampak tako, malo je meni naroden, ker je gospe tako naroden, ampak upam, da ji ne bo naroden. Najprej je rekla, da ni čist prepričana, a je sploh pripravljena, ampak jaz mislim, da bo šlo. Če ne, bomo pa večkrat pomagali. Prav, je to. Pojva zdaj posneti, jo. Let's go! Zdaj sva končali z intervjujem tega gospoda. Ravno kar sva intervjujali gospoda Alda iz Primorske. Bilo je ful poučno, zaradi tega, ker je res se mu pozna, da je v bistvu učitelj tudi v življenju. Meni je bil zelo všeč ta strnjen, analitičen, že reflektiran pristop k zgodbi, ki je vsakič znova podajala nek življenjski nauk. Povezovanje mladi, stari, to se mi zdi fenomenalno, zato ker je to zelo slabo. Zelo slabšalno se velikokrat govori. Projekt se mi zdi zelo smiselen, ker lepo združuje preteklo s sedanjim, torej starejše generacije z mlajšim. Zanimivo se mi je srečevati z ljudmi, ki so doživeli zgodovino. Prevajanje zgodb je bilo fajn, zelo zabavno, predvsem zaradi podobnosti parih pripovedovalcev s lastnimi starimi starši. Se pa vidi, da v bistvu imajo starejši toliko enega materiala in toliko enih stvari, ki jih mi v bistvu sploh ne razumemo, zaradi tega, ker smo toliko daljeni od tega, da je v bistvu super slišati, kaj vse se je njim drugače dogajalo. Bi bilo, kako dobro, kako zanimivo, da jim damo vedeti, da nas zanimajo njihove zgodbe. Mogoče je fajn, da se čim več podružimo in na ta način, da s takim projektom bomo naredili en lušten korak naprej. Mogoče že to, da se da ljudem vedeti, da večkrat razmislijo o tem. Sem vesela, da smo tudi v Sloveniji del tega projekta in bomo pripomogli, upam tudi mi, da bojo pač starejši in mlajši se malo zbližali. Zvedel sem veliko zanimivih stvari, ki si jih bom zapomnil za celo življenje in najverjetneje jih tudi uporabil pri svojem mišljenju in delovanju v življenju. Naučil sem tudi kaj novega verjetno, predvsem izid tudi nekaj zdela. Ena stvar, ki sem se naučila, je, da pač za to, da dobiš dober rezultat, je postopek izjemno zahteven. In da niso te stvari to zelo preproste, da ena stvar je fajn se malo usesti, pa se malo pogovarjati, poslušati zgodbe, ampak če pa hočeš dejansko to imeti nekje evidentiran, zapisan v eni obliki, ko bo bolj tudi občinstvo, ki ga ni bilo zraven, prijetna, je pa to neskončna in enormna količina enega dela in učenja in izobraževanja in tako dalje. Ni to lahko, kaj zgleda. Jaz bi sam še za konec povabila kar vse Maja, vem, da je tukaj pa Eva je eno zgodbo snimala, samo tako, da malo še zvemo od ljudi, ki smo pa dejansko pač intervjuvali, se reče, kako je pa nam. Jaz sem bila najprej zelo vesela, da sem bila povabljena zraven, že zato, ker sem v tistem času, da sem to končala fakulteto za socialno delo in me od nekdaj delo starimi zanimalo, sem tudi veliko prostovoljnega dela na tem področju upravljala. Potem smo pa počasi prišli do tega, ki smo začeli ustvarjati, z Veroniko smo reči, da smo imeli, da je bilo tudi enih smešnih dogodkov. Naredila sem tudi Pocico.
Za mene je bilo predvsem zanimivo videti, kam se bo ta projekt naprej razvil. Takrat, ko smo pač snemali, vse visoke na vzdušju in tako pač vse zbijali malo nepovezano. Dobro so naredila, ko so dobila Tilko. Zelo žolno. Je bilo kar zabavno, tudi v bistvu z gospodom Edotom, ki si sicer že prej poznal, ampak zdaj sem zvedel tudi druge zgodbe več v njegovem življenju. In tudi z gospodom Poliho sva se utegnila veliko pomeniti in veliko govoriti in me tudi v bistvu zanimale so me zadeve. Vsak učenec, bilo jih je okoli 5 do 10 na razred, je prišel, bilo jih je 15 na razred. Malo, ker s to mislijo zaključila ta dogodek. Delo s posebnimi potrebami. Super je bilo, fajn smo se imeli, pogovorili smo se, skovala so se nova prijateljstva. Welcome to Slovenia. This is a typical day. My story.